maja so Ministrstvo za digitalno preobrazbo, Beletrina in zavod A11j.si organizirali konferenco o spletni in digitalni dostopnosti pri nas. Namenjena je bila široki javnosti, strokovnjakom, starejšim ter uporabnikom z invalidnostmi in oviranostmi, tudi gluhim in naglušnim. Stanje dostopnosti v Sloveniji v tem trenutku zelo slabo. Čeprav je bil zakon sprejet pred 5 leti, se je do danes storilo zelo malo. Mi govorimo, da je več kot 98% spletnih strani nedostopnih. Danes je analiza pokazala, da je to 99% plus. V analizi smo zaobjeli 1750 spletnih strani, kar je več kot tretjina vseh in to je dober pokazatelj, kakšno je stanje. Še slabše stanje od teh analiz je pa stanje iz pogleda prevodov v slovenski znakovni jezik, kjer vemo, da je dodatna zahteva v zakonu, da morajo biti vsi upravni postopki pokriti in tega se na spletu skoraj da ne najde. Tukaj govorimo predvsem ne samo o dostopnosti spletišč in mobilnih aplikacij, ampak moramo tudi upoštevati dostopnost do proizvodov in do storitev. Vesel sem tudi, da lahko v imenu Evropske komisije omenim to, da smo ustanovili Evropski center za vire o dostopnosti in jaz nastopam kot nacionalni ekspert, to se pravi kot most med Evropsko komisijo in med državnimi organi. Tako da Evropska komisija se zaveda pomena, da potrebujejo ljudje pomoč, informacije o tem, kako izvajati dostopnost in kaj še je potrebno narediti, da so ti produkti, digitalni produkti tudi res dostopni. Invalidi so lahko prikrajšani zelo, ker recimo jim pomanjkanje spletne dostopnosti lahko konkretno recimo invalidom pomeni, da morajo razkrivati svoje osebne podatke, svoje recimo PIN kode za banko, čisto banalno, ali pa da potrebujejo vedno neko zunanjo pomoč, da ne morejo sami uporabljati servisa države ali pa tudi privatnih institucij. Živimo v informacijski dobi, pomen informacijsko-komunikacijske tehnologije narašča in živimo tudi v obdobju, kjer je informacija moč in ima veliko vrednost za vsakega posameznika. In kdor želi uspešno sodelovati v družbi sodobnega sveta, mora nujno imeti tudi dostop do digitalnega področja, torej do spletnih in digitalnih vsebin. Ovire na poti do digitalnih in spletnih vsebin pomenijo velik primanjkljaj pri vključevanju v sodobno družbo. Vse v bistvu treba kar vse od vsega začetka iti, ker v bistvu so stvari, ki so celo predvsem strani, ki so že postavljene, bi bilo velikokrat treba kar generalno čez in popravljati. Zdaj, moram rekel, pri enih več, pri enih manj, ampak stvari so te čisto osnovne elementi, od strukture do kakih gibalnih elementov, ki se premikajo, animacij gor, ki so stvari, ki so nepravilno označene, da niso, recimo slike, da niso pravilno opisane in podobno. Tudi linki mogoče niso pravilno označeni, tako da je vse kar veliko stvari tlele še najdejo. Recimo, če povečujejo stran, ker veliko slabinih rabi, da se stran poveča in da se ob povečevanju strani izgubi vsebina. Namen današnjega dogodka je v osvetlitvi problematike, s katero se srečujemo zdaj že skoraj 5 let in kjer opažamo, da v bistvu je glavni problem ozaveščanje, razumevanje ljudi, zakaj je ta, bom rekel, uskladitev z Zakonom o dostopnosti spletišč in mobilnih aplikacijah nujno potrebna. Da omogočimo cirka 30% prebivalcem, ki imajo, bom rekel, različne oblike oviranosti, dostop do vsebin, se pravi državnih organov, organov lokalnih skupnosti in zavezancev po zakonu o javnem naročanju, da pridejo do vsebin, katere pač mi
kot organi želimo podati našim državljanom vsake izjave o dostopnosti, ki mora biti objavljena na spletišču. Imamo tudi, bom rekel, inštitut povratne informacije, kjer morajo biti, bom rekel, podane informacije o upravljalcu tega spletišča in osebi, ki je, bom rekel, zadolžena za interpretacijo, bom rekel, vsebine, ki je objavljena. Vkolikor ta oseba ne reagira oziroma ne zna oziroma sploh te objave ni, je seveda pristojen naš inšpektorat za informacijsko družbo. Takrat predlagamo, da se nas pokliče oziroma se nam napiše in bomo pač mi potem odreagirali in seveda uskladili to spletišče. Če se pozna pravila, je izdelati dostopno spletno stran enako kompleksno, kot izdelati nedostopno spletno stran. Stvar je samo v poznavanju pravil. Razvijalci, ki delajo dostopne spletne strani, niso nič dražji kot razvijalci, ki delajo nedostopne spletne strani. Lahko rečemo, da se pravica krši, je pa tukaj potrebno malo pogledati v razloge za to in glavni razlogi v tem trenutku so žal nepoznavanje pravil. Kar pomeni, da moramo nivo kompetenc, nivo zavedanja v Sloveniji dvigati čisto na vsakem nivoju. Pred 5 leti sprejeti zakon je državi naložil dostopnost vseh vsebin javnega sektorja, kar pa še vedno ni uresničeno. Država bo morala za to poskrbeti do leta 2025.